Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Dober večer, pozdravljeni v najbolj lahkotni razvedrilni in študentski oddaji vseh slovenskih radijskih postaj. Do 20. ure vam družbo delam Lorenc HB. Mnogi študenti so se v tem študijskem letu odločili za absolventski staž. To je tisto leto, ko naj bi bilo namenjeno pisanju zaključnih del, diplome ali magisterija. Je pa to tudi leto, ko si marsikdo reče, da je to zadnje leto prostosti, mladosti in radosti. Saj po tem letu navadno sledi redna služba ali nadaljevanje študija. Tudi naša nova voditeljica, Teja Perčič, je absolventka. Teja, kaj si si želela delati v tem študijskem letu? Vsi, ki študiramo, se šolamo, ponavadi nimamo prav veliko časa za kakšna potovanja in za kakšen potep po svetu, razen pač poleta, ne? Ampak če si pa želimo to izkoristiti, pa doživeti še malo za dlje časa, je pa je taka dobra rešitev, da vzamem še absolventa. No, in jaz sem to naredila in sem ga vzela in ja, zdaj sem tukaj doma. No, ampak marsikdo zares potuje. Živimo v časih, ko se ne da legalno iti do Tržiča ali pa do Šenčurja, z lahkoto pa lahko odpotujemo v Kazahstan ali Namibijo. Ali pa Zanzibar. Današnjo oddajo posvečamo potovanju. Vsi pustolovci in popotniki boste prišli na svoj račun. Ampak kako je mogoče, da se potuje? Saj je vendar korona! Že kričite doma mnogi. Že res, a mlada ekipa, ki se ukvarja z organizacijo potovanj, prav v teh dneh in tednih opaža neverjetne ponudbe za eksotične in manj odljudene kraje. Ampak treba se je cepiti in testirati, če hočeš kam iti, vas spet slišim. No, tudi to ni čisto tako. Prav kmalu boste doživeli razodetje. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljeni, dober večer, lepi ljudje. Kot rečeno, danes je z nami Nejc Škrlep iz največje slovenske popotniške strani po svetu. Nejc, živjo. Ja, živjo, Loro. In vsi poslušalci, Radia Kranj. Nejc, bova kar direktna. Korona je, ne da se iti do Šenčurja, ne da se iti niti do Tržiča, da se pa potovati v Zanzibar. Kako je to mogoče? Mogoče čisto vse, ampak zdaj treba razlikovati. Greš ti repo, recimo, greš lahko direktke, brez vseh skrbi, ali rabiš kakšne papirje, morda službene. Tako da to je zdaj tisti odgovor, ali se da, ali se ne. Da spotovati se crpa, upajmo, da se kmalo odpre občine, regije in bo potem vse bolj enostavno. Ti je bila občina Kranj sicer s svojimi 151 kvadratnimi kilometri dovolj velika raziskovalna pot ali pa dejavnost ali pa področje v preteklih mesecih, ali si kam odpotoval? Ja, dobro vprašanje. Zdaj, po eni strani je bila dost velika, je bilo neke možnosti za rekreacijo, tako da je pa po drugi strani seveda premajhna, ti bi želel malo let tudi v svet in malo okrog. Tako da zdaj edina pač dobra stvar je bila to, da se je lahko tudi regija sprostila za rekreativne namene. Okoliških hribov je tukaj veliko in se je dalo malo okrog iti. Kam trenutno sicer vabite, katere države so v teh dneh in tednih najbolj zaželene? Ok, vabimo nikamor, uradno ne vabimo nikamor, kajti vsako potovanje je zdaj malce bolj tvegano kot ponavadi v teh časih. Tako da mi odsvetujemo v bistvu vsa ne nujna potovanja, ampak zdaj, če se pa gre, če je pa vse v okvirih teh varnostih, če se upošteva vsi predpisi, pa jaz ne vidim nobenega problema, zakaj ne bi potovali recimo, ne vem, v Mehiko ali Zanzibar ali Kanarske otoke, za katere destinacije pa so zdaj aktualne, katere bi največ slovenski turisti hodijo, jaz bi rekel, kar klišejsko mogoče. Kanarski otoki so iz Milana zelo godne povezave k direktni leti, trenutno najbolj aktualen tudi Zanzibar, kajti tam ni potreben PCR test. Je pa ravno te dni prišla novica, da je zdaj neki tudi Slovencev zbolelo tam za čudežno, neki čudno pljučnico ali nekaj podobnega. Tako da vseeno pri teh potovanjih je potrebna
velika previdnost. Sicer pa ja, Mehika, Istanbul, ravno zdaj je na akcija Turkish Airlines z direktnimi leti iz Ljubljane za 129 evrov, od zdaj pa do nekje sredine junija, tako da Istanbul je zelo popularna destinacija in pa recimo še Egipt, kjer se lahko PCR test naredi kar na njihovih letališčih, cene pa približno $30, torej precej cenejše kot tukaj, obenem pa viza za Egipt trenutno ni potrebna, tako da smo nekje na istem. Zakaj pa ljudje v teh dneh potujejo? Recimo, če odmisliva ta poslovno potovanja, a se je ljudem zmešal ali hočejo pobegniti tukaj? Kaj je glavni razlog, da odidejo? Prej, ko sem prišel, sem videl, da si imel en kup enih mailov, tudi še neodprtih. Ja, si že sam odgovoril na vprašanje, ni potrebno kaj dodati. Ja. Ljudje bi želeli pobegniti od teh policijskih ur, z teh zaprtih, teh ukrepov. So odprti bari, restauracije, drugod, ugodna klima, tako da jaz se ne čudim, da je popraševanje veliko. Omenil si Mehiko, Kanarce, Zanzibar, kaj pa Evropa? Evropa pa najbrž ni zaželjena v teh tednih, v teh mesecih. Ne, Evropa res ni zdaj na posvetu, tudi posodabljamo tedensko te sezname rdečih, oranžnih in rumenih držav, zelenih in tako naprej. In je edino v bistvu, da Grčija je, da je taka, da se lahko vrnemo domov brez karantene, ki pa trenutno ne sprejema še turistov, pa mislim, da ja, neki Skandinavija en delček, tako da v bistvu Evropa ja, trenutno ni priljubljena in zaželjena destinacija, bo pa vse drugače, upam, da spomladi in poleti, ko se vse to začne odpirati, tako da ja. Če se odpravimo v prej omenjene bolj oddaljene kraje, kakšne težave lahko pričakujemo v zvezi s COVID-om? Držati se moramo vseh ukrepov. Maske, razdalja, razkuževanje. Veliko držav zahteva tako imenovani PCR test, ki ne sme biti starejši od več kot 72 ur. Torej, kar pomeni, da moramo test napraviti v Sloveniji in ga pokazati potem na letališču. Že lansko leto se je recimo so bile nekatere ukrepe v hotelih taki in pri nas in drugod, da recimo samo postrežba ni bila mogoča, da recimo zajtrk so ti pripravili oni, ti si jim povedal recimo jaz bi želel to in to in to, oni pa so ti potem pripravili vse to, torej v bistvu vse je bilo enako skoraj da kot prej redele, da nisi imel te možnosti, da si recimo hrano ložiš sam, potem razdalje mogoče so bilo malce večje, tako v hotelih kot na plažah. To pa je v bistvu vse, ja, mogoče ena pozitivna stran, da je bilo manj turistov kot ponavadi, tako da z tisti, ki nimajo radi gneče, je sedaj idealno, mislim, ne sedaj, ampak morda rejem, v letošnjem in lanskem poletju je to raj za potovanje. Torej sam sem si ogledal nekatere destinacije, ki jih sicer ni šans, da bi jih šel pogledati, recimo že te bližnje, recimo Hallstatt v Avstriji, to je ena super destinacija, ki recimo dve leti nazaj skoraj da ne bi bilo možno za pogledati ob vseh teh gnečih kitajskih turistov, na primer. Ok, greva zdaj na malo glasbe, potem pa bova razkrila, katera so bile tiste najbolj ugodne ponudbe, ki ste jih podali naprej vašim strankom. Ostanite z nami. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljeni nazaj, Lorenc HB, vam delam družbo. Z nami pa je Nejc Škrlep iz največje slovenske popotniške strani po svetu. Mogoče ste zdaj malo čudno pogledali, a ste prav slišali, največje popotniške strani v Sloveniji v teh čudnih časih. Kakšne goste vendar imamo. Potovanje veliko, slišali ste že prej in če se želite odpraviti v letošnjem letu kam v večje kraje, tam kjer je ponovadi veliko turistov, so že rekla z Nejcem prej, da letos se pa res splača iti tja, saj tam ni gužve. Nejc, sicer, kako bi nakratko predstavil vašo to spletno platformo? Imamo nekaj spletnih strani. Prva je najbolj aktualna je po svetu, kjer objavljamo ponudbe ugodnih letalskih povezav iz teh naših bližnjih letališč, recimo Trsta, Benetk, Dunaja, Minhna, Zagreba.
hkrati tudi seveda na Facebooku, stran po svetu, ki jo spremlja približno 116 tisoč Slovencev, tako da zares je taka velika številka. Potem imamo stran Letim z Brnika, kjer se osredotočamo na lete z našega največjega, v bistvu lahko rečem, torej skoraj edinega mednarodnega letališča. Trenutno sicer ni nekaj veliko letov vsak dan, ampak mislim, da poletje, da se bo odprla zadeva. Potem naslednja stran je stran turistične agencije po svetu, torej tudi za številno paketno ponudbo po Evropi, Egipt, Tunizija in tako naprej. V teh časih, ko je bilo potovanj manj, smo se potem osredotočili tudi na Slovenijo in naredili novo spletno stran z bonom po Sloveniji, sprav bon.posvetu.si in tudi z skupino z bonom po Sloveniji, mislim, da je okrog 65 tisoč članov v tej novi skupini. Upravljamo pa še dve skupini na Facebooku tudi, se pravi, to je Ugodno po svetu, ena zelo popularna skupina, kjer so na voljo številni potopisi, kakršnokoli vprašanje napišete vam, popotniki tako odgovorimo, ter še ena skupina na Facebooku Letalske karte. Predvidevam, da zato po svetu potuješ dokaj ugodno. Ja, seveda, ko spremljaš te letalske karte, akcije letalskih družb bolj pogosto, imaš tudi malce več možnosti, da pohitiš, da najdeš kakšno karto res ugodno in ujameš tiste najcenejše sedeže. Tako recimo povem nekaj primerov, letos imam kupljenih 8 kart za enkrat, povratnih kart, sicer vse pri enem prevozniku, kjer sem že vzel še njihovo članstvo letno za 30 €, mislim pa, da sem zapravil za teh 8 povratnih kart, sicer vse po Evropi, dobrih 140 €. Sicilija, recimo, je en tak primer ugodne karte, 2 € za povratno karto iz Benedik do Sicilije. Neverjetno. Katere pa so bile sicer tiste najbolj ugodne ponudbe, ki ste jih dali naprej na vašo stran in v vednost vašim popotnikom? Ja, ta je zagotovo Sicilija za 2 €, to je v bistvu iz Benetk, notren let v Italiji, res 2 € več plačaš, da prideš do Benetk, seveda, kot pa potem ta letalska karta, res zaključeno malo ročno prtljago, ampak to je res nekaj ugodnega. Potem pa kakšni error ferry, mogoče Brazilija, za, če se ne motim, za 68 €. Brazilija, povratna letalska karta v Brazilijo, mislim, da iz Milana, 68 €. Sicer pa vsakodnevno objavljamo povratne karte tudi za 20 €, recimo Kanarski otok iz Milana, 20 € iz Dunaja, Grčija, tudi Egipt recimo se je že našel za 40 € pa Maroko, recimo Mehika 200 € in take podobne, res super cene. Pa so te ponudbe res enkratne pogosto ali se to zgodijo parkrat na leto? Recimo ta error fair, kot je bil za Brazilijo, le nekajkrat na leto morda in tudi taka akcija za 2 € Sicilija, sicer pa so pogoste res te akcije za 20 € povratno smer, naprimer iz Trsta na Kalabrijo ali pa iz Benetk, kamorkoli. Kateri kraji so sicer med Slovenci najbolj priljubljeni, kam najraje potujemo? Trenutno ali... Rečva oboje, najprej trenutno, potem pa nasplošno. Je trenutno tja, kamor PCR test ni potreben, ne naštojem te države, to trenutno, to zdaj lahko se čez en teden to spremeni, trenutno se države Albanija, Črna Gora, Severna Makedonija, Kostarika, Mehika, Dominikanska republika in pa Tanzanija, seveda tu imamo v mislih Zanzibar, torej tu se bi rekel Mehika, Zanzibar in pa Kanarski otoki poleg Egipta in Istanbula trenutno najbolj priljubljene destinacije. Sicer pa Grčija in Egipt preko naših paketnih ponudb daleč največ povpraševanja.
za samostojne ponudbe pa težko rečem, svet je velik, skoraj praktično vse države potujemo, priljubljena je tako Azija kot Združene države, Evropa. Pa je kakšna država, kamor še niste odpotovali? Slovenci ali... Slovenci, kamor še, oziroma kamor še niste dali svoje ponudbe, oziroma kjer sploh ni zaželjeno, razen seveda Severne Koreje mogoče. Ne vem, ne spomnim se točno, zdaj mi dajemo te akcijske ponudbe, ki jih opazimo, torej zagotovo nismo dali, ne vem, ponudbe v Severno Korejo, zagotovo še nismo objavili ponudbe, morda kakšni Somalije, tudi ne. Sicer pa ja, imamo... Objavljamo tako Afriko, Avstralijo, Južno Ameriko, Severno Ameriko, vse države praktično. Če pa slučajno kakšno nismo objavili, pa nam lahko pošljete povpraševanje in vam bomo našli čim bolj ugodno karto tudi za to državo. Ali opažate, kam se radi odpravljajo mladi, kam odrasti, a obstaja kakšen kriterij za to, kam se mladi rajši odpravijo in kam odrasli? Zanimivo vprašanje. Mladi morda... Vzajamo Grčijo, mlajši se radi odpravljajo na kakšne bolj te mikavne grške otoke, kjer je malo več zabave, recimo za Kintos, Mykonos, medtem ko recimo bi starejši izbrali morda Kreto ali Rodos ali kaj podobnega. Ni sicer nek, da bi rekel, zdaj to je to za mlade, to je za stare. Vsi smo mladi v bistvu. Vsi, ki potujemo. Ja, gremo zdaj spet še na malo glasbe, potem pa... nas boš probal prepričati, oziroma boš probal prepričati tiste, ki sedijo doma, poslušajo in rečejo, jaz pa ne bom šel nikamor več potovati. Tiste bo potem poskušala prepričati, da se vseeno še kam odpravijo, zakaj, slišali boste po naslednjem komadu. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Dobrodošli nazaj, lepi ljudje, v študentski oddaji. Danes gostimo Nejca Škrlepa in z njim potujemo po svetu. In če je slučajno med poslušalci kdo, ki noče potovati, Nejc, kako bi ti te ljudi brcnil rit? Zakaj je treba, oziroma zakaj je fino, da se odpravimo po svetu? Mislim, to je zdaj stvar vsakega posameznika, nam nobenega sili ali brca ali pa mu karkoli rekli, zdaj pa moraš ti potovati. Ne, to naj se vsak sam odloči. Zakaj potovati fino, ne vem, spoznaš mogoče malce drugačen svet kot doma, mogoče bolje spoznaš tudi sebe, spoznaš druge običaje, druge navade in mogoče, da se malo odpočijaš od tega vsakdanjega sveta. Tako da les. Vsak vele, kar mu paše, tako da... Ja, če kdo ne ve, kam bi šel, kako bi jim ti svetoval, kam naj se odpravijo? Najprej itak, najprej cena, tu je, najprej pač povejo, koliko imajo, kam bi šli, ampak druge stvari, mene zanimajo še druge stvari. V bistvu zdaj je še predceno, je zdaj trenutno, kakšno je stanje glede korone. To v bistvu zdaj najbolj važno, ali so ti države sploh odprte za nas, ali niso. Odvisno od želja, kam bi, ali bi želeli nekam na toplo, ali bi želeli se malce pohladiti, ali samo pobegniti nekam v eno mesto. Čisto odvisno. Zdaj, morda je ena super opcija, recimo, če potuješ prvič, morda preko agencije v Egipt, tam ni nič v bistvu, vse je dobiš na pladnu, prevoze, v hotelih vsa prehrana, je pa tudi dobro to, recimo v teh časih mi ponujamo v naši agenciji trenutno za Egipt, možnost brezplačne akontacije, torej v bistvu lahko to rezervacijo brezplačno odpoveste in brez kakršnih koli skrbi to rezervirate. Zdaj recimo, ne vem, tudi zanimivo so te okoliške države, recimo Hrvaška, Italija, s kakšnimi nizkocenovniki, morda Grčija, Španija. Veliko je teh držav, ampak kot sem že rekel, vse je odvisno, kakšno bo stanje glede COVID-a. Malo bo subjektivno zdajle. Kam vse si že odpotoval in kam se sigurno ne boš več vrnil? No, odpotoval sem, največ sem potoval... po Evropi,
ko smo igrali recimo turnirje v namiznem hokeju in potem zraven odpotovali za 5 dni ali nekaj podobnega ali en teden v različne te države. Vse bi se z veseljem še kdaj vrnil, kajti do sedaj nisem imel niti ene slabe izkušnje, tudi v Združenih državah Amerike in v Kanadi ne. To so zres eni lepi kotički sveta, tudi recimo ljudje, ki potujejo v Afriko, v Azijo, to, ne vem, to je zdaj od vsakega posameznika odvisno. Nimam neke destinacije, kamo pa si res rečen, tukaj pa ne bi želel potovati. Morda enkrat v prihodnje, ampak trenutno sem odprt za vse možnosti. Okay. Katere so pa tvoje najbolj top destinacije? Kam zagotovo še greš? Še grem. Ne vem, v Grči lansko leto mi je bilo super, tako da se letos vračam na en drug otok sicer. Tudi ZDA zagotovo še kdaj pride v poštev, tudi v Egiptu recimo je bilo super. Morda Azija kdaj, bomo videli. Kam se pa lahko danes v sredo 10. februarja zvečer odpravimo, ne da bi se testirali ali cepili? A lahko še enkrat poveva tiste države oziroma a sva pozabila kaj še prej omeniti? Kam se lahko odpravimo? V bistvu prav danes zvečer direktno še nikamor, morda jutri, kajte iz Brnika so povezave bolj tako. Okay. Še enkrat pogledamo tiste destinacije, to, kamor trenutno PCR test ni potreben. To so recimo Dominikanska republika, potem Zanzibar, trenutno iz Milana so najbolj ugodne in hitre povezave. Mehika, tu govorim predvsem za polotok Yucatan oziroma Cancun, daleč najbolj ugodno iz Milana in Minhna v Mehiko. Potem pa te države morda v Evropi, recimo Albanija, Črna Gora in pa Severna Makedonija, te so trenutno odprte, za katere PCR test in karantena v povratku ni potrebna. Če se testiramo in smo negativni, potem se pa najbrž možnosti odprejo. Ja, potem so možnosti skoraj neomejene, razen za nekatere države, ki so pa se zaprli čisto za turizem. Trenutno so to Združene države Amerike, da je problem še malo večji, je tudi to, da niti prestopiti ne moremo v Združenih državah Amerike, tako da je trenutno v prej že omenjeno Mehiko zelo težko potovati, kajti moramo se izogniti tistim povezavam, ki grejo preko Amerike. Najbolj pa zaprta v tem trenutku še Azija in pa Nova Zelandija, Avstralija. Mislim, da letos celo ne mogoče, da se bo odšlo v Novo Zelandijo. Rekla sva že, pa deva še enkrat, Nejc Škrlep, zakaj potovati v letu 2021? Ja, zato prvič, zato da pobegnemo malo tukaj, da se malo odpočijemo, da zadihamo malo sveži, malo toplejši zrak, morda to. Drugo pa, kakšne destinacije so, kjer je manj turistov in bomo ga zagotovo bolj uživali, kot pa če jo tam, ne vem, še 1000 nekih Rusov, Kitajcev tam direkt na tvoji plaži. Letos jih ni. Sicer pa ljubo doma, kdor ga ima, katere lokacije po Sloveniji, na Gorenjskem in v Kranju so ti ljube? Direktno v Kranju je nekaj okoliških hribčkov, kamor se rad odpravim, recimo Šmarjetna je zelo blizu mene in pa Jošt. V teh časih, ko je jezero malo pomrznilo, smo igrali tudi hokej, sedaj upam, da spet, mislim, da spet prihajajo te dnevi. Sicer pa na Gorenjskem imamo toliko enih lepih kotičkov, da jih sploh ne bi mogel vseh našteti. Bohin, Kranjska Gora, Jezersko, Pokljuka, Julijske Alpe, toliko enih kotičkov, da ne vem, da komaj čakam, da spet kam odpotujem, tudi čeprav tudi za le en dan.
Janez Škrlep iz največje slovenske popotniške strani po svetu. Hvala lepa, da si si vzel čas in prišel v Šlensko radijsko oddajo. Mogoče še za konec, kakšna tvoja misel za dijake in študente? Kako potovati, kam iti, mogoče nek splošen komentar na današnjo oddajo. Jaz predlagam, da nas spremljate na našem Facebooku, smo tudi na Instagramu, ampak najbolj aktualno je, če spremljate našo stran na posvetu, kjer objavljamo te res poceni povezave, številne potopise si lahko preberete, na svete, kako potovati, na svete tudi izkušenih popotnikov, ki vam bodo zagotovo koristili na vaših potovanjih. Slišali ste, zdaj smo potovali po Sloveniji in po svetu, sledi komad, potem pa potujemo po dogodkih našega najljubšega kluba študentov Kranj. Ostanite z nami. Poslušate študentsko oddajo na radiju Kranj. Sedaj pa svinčnik ali tablico v roke. Saj si tole, kar boste slišali zdaj, velja zapisati vse koledarje in opomnike tega sveta. Lepi ljudje, v ponedeljek je bilo v starem mestnem jedru Kranja zelo živahno, še najbolj pred nalivom ob 12. uri. Spogledovali smo se s preširnovim kipom, ki so ga krasile na pogled okusne rdeče rože, po mnogih mesecih pa smo spet začutili utrip prazničnega vrveža. Tudi na KŠK-ju smo za vas pripravili obilo spletnih dogodkov, da pripravimo vrvež še na spletu. Še dobro, da ga imamo. Naj vas najprej spodbudimo k športu in rekreaciji tudi med epidemijo. Za vas organiziramo izletovanje po Kranju z okolico. Vsak vikend v januarju in februarju boste na voljo dve novi lokaciji, ki jih potem lahko raziskujete, ko imate čas. Na začetni točki vsakega izleta bo QR koda, katero poskenirate, da izveste več lokacij, rešite kviz in zbirate točke. Kdor bo na koncu februarja imel največ točk, dobi nagrado. Kdaj? Kadarkoli do konca februarja. Kje? Do zdaj znane lokacije so Šmarjetna gora, Sveti Jošt, Kosoreb, Udimboršt, Brdo in Hrastje. Brezplačne prijave na spletni strani KŠK-ja. Te je strah mature? Rabiš nekoga, da te brcne v rit, da se začneš učiti? Pridruži se nam na tečaju maturitetne matematike. Rasturina Maturi je platforma, ki jo sestavljajo izobražene profesorice, ekonomisti, dizajnerji in programerji z enotnim ciljem, da dijakom ponudijo pomoč pri učenju za maturo. Na njihovi platformi so na voljo vsebine za učenje angleščine, slovenščine in matematike. Kdaj? Vsak ponedeljek do sredine junija od 17. do 18.30 na Zoomu. Tudi gamerji pridete na svoj račun. V petek 26. februarja in soboto 27. februarja za vas pripravljamo še en kod dogodek. Tokrat imamo za vas turnir v kod Mobile. Turnir bo potekal 2 dni zapored zaradi dveh različnih načinov igre. Tako da imamo v bistvu za vas kar 2 turnirja. Prvi bo klasičen multiplayer z načinom igre Search and Destroy, drugi pa način Battle Royale, ki je pridobil popularnost v zadnjih letih, predvsem z igrama PUBG ali pa PUBG in Fortnite. Upam, da sem prav prebral, nisem gamer in nimam pojma sploh, kaj berem in zdaj govorim. Začnete ob 19. uri, torej 26. in 27. februarja. Vsi sodelujoči pa potrebujete telefon ali tablico, ki podpira igro kot mobile. Ta se lahko naloži brezplačno. Napovednik zaključujemo z drugim srečanjem bralnega kluba. Na drugem srečanju bomo debatirali o knjigi Figa pisatelja Gorana Vojnoviča. Pohiti v knjižnico, da si zagotoviš svoj izvod. Srečanje bo v torek 23. februarja od 17. do 18. na Zoomu. Še več o naših dogodkih najdete na vseh socialnih omrežjih, prisluhnete pa nam lahko tudi na YouTube kanala Kluba študentov Kranj. Cele za vas skrbno arhiviramo vse naše radijske oddaje. Ker se bližajo hladni dnevi, ko bomo še več v svojih domovih, imam za konec modre misli o kvaliteti bivanja, ki vam bodo, če se jih boste držali, spremenili življenja. Pijte vodo iz izvira, kjer pijejo konji. Konj ne bo nikoli pil slabe vode. Položite svojo posteljo, kjer spi mačka. Jejte sadje, ki se ga je dotaknil črv. Drzno naberite gobo, na kateri sedijo žuželke. Posadite drevo, kjer koplje krt. Zgradite svojo hišo, kjer kača sedi, da se ogreje. Koplite svojo fontano, kjer se ptice skrivajo pred vročino. Zaspite in se zbudite istočasno s pticami. Želi boste vse dni zlata žita.
Jejte več zelene. Imeli boste močne noge in odporno srce kot gozdna bitja. Pogosto plavajte in počutili se boste na zemlji kot riba v vodi. Čim večkrat glejte v nebo in misli bodo postale lahke in jasne. Avtor? Neznan. Znani pa smo ustvarjalci današnje oddaje. Nocoj je mešalno mizo božala Anja Stare, da je mikrofonu toplo, pa sem poskrbel Lorenz Habe. Srečno in se slišimo prihodnji teden, ko bomo prišli na vrsto vsi leni ljudje. Govorili bomo o športanju in boljšem počutju. Ostanite lepi. Poslušali ste študentsko oddajo Radia Kranj. Vaše predloge in komentarje z veseljem sprejema urednik Lorenz Habe na elektronski naslov lorenz.hb@ksk.si. Še smo tu. Vaš klub študentov Kranj.